Lepo pozdravljeni in dobrodošli v četrti epizodi Music Max Gosti, kjer gostimo najboljše glasbenike iz naše dežele. Tokrat z mano ni le glasbenik, pač pa bomo gostili tudi najboljšega serviserja in izdelovalca kitar v Sloveniji. Nahajamo se v Loki pri Mengšu in gostili bomo enega in edinega Tomaža Šinkota. O, pozdravljen! Pozdravljen! Dobrodošli v moji delavnici, prijmo noter. Iz Sončne ulice, direkt v tvojo delavnico, najprej najlepša hvala za tako lep sprejem in tudi že nekšno malo pogostitev. Verjetno nekaj, bom rekel, ogromne napovedi ti ne potrebuješ, saj ti je verjetno že več kot pol Slovenije prineslo svoje kitare. Lepo pozdravljen, Tomaž. Dobrodošli v moji delavnici, Dominik Tep in seveda ekipi Music Maxa. Dobrodošli, vedno. Pa dajma kar začeti mogoče, ne? Danes bodo... Marsikaj o tebi že gledalci, poslušalci vejo, ampak danes bomo pa še zvedli še mogoče kaj čisto novega, kar še doben do sedaj ni vedel. Ampak začnimo tam, kjer se vse začne, se pravi v otroštvu in pa seveda tvoji prvi stiki z glasbo, kak si sploh vzljubil glasbo, ne? Ker nisi le izdelovalec inštrumentov, pač pa tudi inštrumentalist. Ja, seveda, jaz sem kot marsikdo kakšen glasbenik, se tudi jaz začel z igranjem klarineta pri 8-9 letih. Pri 12 letih sem začel aktivno igrati v Mengeški godbi in pa ustanovili smo narodno-zabavni ansambl Stopar, v katerem sem igral saksofon in klarinet približno 20 let. Tako da to so lepi spomini iz glasbene šole Mengša. Sodeloval sem v ogromno orkestrih, sem igral pred ansambli. Na začetku sem seveda igral klasično glasbo, hodil na tekmovanja, se pravi s klavirji pa klarinet. Tako da, v glavnem vse žanre sem dal čez, na koncu je moja ljubezen pristala pri seveda narodno-zabavni glasbi. To še vedno najrajš poslušam, govorim v kvalitetni narodno-zabavni glasbi. Razumem, ja. Tako da, ja, to so bili nekako moji začetki. Je bila klarinet tvoja želja že od samega začetka ali je, so bili starši, bom rekel tisti, daj najprej klarinet, pa potem mogoče kaj drugega? V bistvu, če se prav spomnim, mislim, da je bila to želja mojega očeta. Ok. To je stvar po moje bolj naključje, ker smo imeli ene družinske prijatelje, ker so že vsi nekaj igrali, noben pa ni igral klarineta in je oče rekel, škaj, Tomaž, kaj, če bi ti klarinet igral, ne? Jaz po prvi spojem nisem niti videl, kako klarinet zgleda, ne? Niti nisem videl, da je črne barve. Tako da v glavnem potem so me opisali na spremne spite, v glasbeno šolo, v glavnem tako sem prišel nekak na klarinet in se ga na koncu seveda vzljubil in ga še danes zelo, zelo ljubim. Odlično. Se pravi, imaš končano tudi nižjo glasbeno šolo, si tudi nadaljeval potem, kak bi rekel v bistvu, kako bi opisal v bistvu tvojo glasbeno popotovanje skozi glasbeno šolo, ne? Rekel si, da si začel za klasiko, ja. Pol kasneje se ti je svet malo tudi odprl z vidika tega, da si začel že igrati pri godbi. Pa me zanima, ja, kako je tvoje sploh mnenje o tej, bom rekel, poti po javni glasbeni šoli, verjetno, ne? Ja, glasbena šola je super stvar. Meni je dala ogromno znanja, imel sem srečo samo gospoda Karla Leskovca, krasnega pedagoga. Med drugimi vsi klarinetisti, ki smo končali pred njemo, se pravi to nižjo glasbeno šolo, še danes vsako leto se z njim dobimo in imamo en prednovoletni žur z njemo. To je že 30-40 let tradicija, vedno z njemo. Se pravi, odličen profesor je bil, ogromno nas je naučil, mi to vsi cenimo in smo še zdaj osebni zelo zelo dobri prijatelji ostali. Drugač, glasbena šola se pravi nekaj enkratnega, mogoče pogrešam pri glasbeni šoli samo to, da poleg tega imajo nek svoj program, da premalo najdejo recimo individualen pristop še, ker vem, da je omejeno s časom, da bi od vsakega posameznika najdeli, kaj njemu leži in da bi ga mečkom spodbujali v to smer. Recimo, tega pri meni ni bilo zaznati, ne? Če govorimo o narodno zabavni, ker ni koncept glasbene šole. No, to je edini očitek, ki bi jaz izpostavil, ki bi tudi želel, da bi to neka glasbena šola še zraven dala. Ne kot stalno, ampak kot sam cukrček, ne? Kot da to je. Drugače, ja, jaz sem naredil spremne spite na konzervatoriji in sem tudi tja hodil
In potem sem jaz kmalu obupal, ne. Ker jaz sem tam videl, da ni dosti, da sam klarnet igraš, da moraš še precej, meni to ni bilo jasno, zakaj moraš klarnet igrati, pa moraš matematiko, pa fizko, pa vse te predmete zelo, zelo dobro igrati. Ja. In jaz sem imel fokus, da bo to in potem sem jaz to hitro obupal, sicer sem presedlal na drugo srednjo šolo, ampak v glavnem nisem jo končal, ne, lik z tega vidika. Ampak potem sem kmalu začel aktivno igrati in smo res, res veliko igrali, ne. Mi smo imeli od 150 do 200 nastopov letno v prvih petih letih. In za katero skupino? Stoperje. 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 Mi smo res, res veliki igrali, res veliki igrali. Dobri prijatelji smo bili, še danes smo. Prepotovali smo skoraj celo Evropo, Ameriko, vse posod smo igrali. Res je bilo lepo, lepe spomine imam. Priznam, da smo tudi dobro zaslužili, ampak smo tudi vse zapravili. Ja, razumem. Se pravi, si tudi v bistvu tudi že glasbeno veliko sodeloval, bom rekel, kot klarinetist z stoperji, pa vredno še tudi skako, mislim, še z drugimi zasedbami. Bi rekel pol, da je dejansko glasbo povezuje, ne? Ja, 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 absolutno. Jaz sem v moji karieri ogromno preigral, ogromno, res ogromno preigral. Ogromno sem prevežbal. Mi smo bili v stanju med 24 ur vaje, ni bilo noben problem. Samo pil pa jedli smo vmes, pa samo varili. Prvih par let smo igrali, mogoče to ansambli se ne zavedajo, 3-4 leta smo igrali po celi Sloveniji, ne vem koliko, po, tudi po 2-3 špile na dan, smo bili zanimivi, smo bili mladi, jaz sem bil 12 let star, ne? Poprečna starost so bila med 12 in 15 let, se pravi smo bili najmlajši narodno zabavni ansambl v Evropi takrat. No, dej, mladina prihaja, ampak ljubezen je bila toliko moča, da finance kle ni bo pogoj. Denar je prišel čez par let. Mi nismo igrali za denar, mi smo igrali zaradi veselja. Tako da to, ker če je to ljubezen, da vsi enak čutijo ansamblu, ta ansambl polo zdrži 15, 20 ali več let. Smolo imajo narodno zabavni ansambli ali kjerkoli ansambli, igrajo 2-3 leta, pa pol zamenjajo enega člana, dva člana, ki niso pripadni toliko, ne, ki niso toliko uložili energije. Ne. Vsi sam gledajo, aha, 2-3 vaje, koliko bomo zaslužili, kako bomo to ne. Denar sam pride, če ti nekaj dobrega delaš. Se pravi, bi rekel v bistvu, da če delaš iz ljubezni do glasbe, se to začuti in tako smo rekli, ne. Denar pa vzadi pride, vzadaj. Pri vsaki stvari, denar ne sme biti na prvem mestu, denar pride sam. Če dobro delaš, če iskreno delaš, boš tudi denar zaslužil. Dobra roba se sama hvali, ne, ali kako? Ja, ja, se ste bili. Pa vse, ne glede to, da je bilo fajn, pa vse skupaj, danes načeloma še obstajate z stoperji? Ne, stoperji smo končali leta 2000, se pravi 20 let nazaj, jaz aktivno ne igram, se pravi po 20 letih moje karijere in karijere celega ansambla, smo zaradi, takrat smo bili vsi ledek, frej, brez otrok, brez žena, sam punce smo bili, ne? In takrat ni bilo nič težko nam. Ne? Pol pa pride ob družinske obveznosti, potem je treba stalen vir dohodka, se pa po službah je treba jeti in tako naprej. In potem to, ta hobi, razen tismo, ki je hobi v prerasu v profesionalno ne? Igranje, nam ga ni, ne? Ker ga na konc ga tudi toliko ni bilo, ker mi so bili kvintet, 8-9 ljudi. In pa ni bilo več toliko enostavno dobiti igranja za toliko ljudi, še danes ni za kvintete. Ne? No in glavno, mi smo leta 2000 sem jaz aktivno kariero svojo končal in takrat sem tudi nekako končal srednjo šolo in tako in sem se zaposlil v tovarni Melodija Mingeš, ker sem iskal pač pripravniško dobo in tam so me sprejeli. Se pravi, če se samo malo vrnemo, bom rekel, v tisto leto 2000, takrat se je zgodilo že, da si ti začel delati, prej je bila Melodija Mingeš, ne? Prej. Jaz sem par let, nek 5-6 let, še vztrajal, da smo igrali in v službi hodili. In potem sem spoznal, da obe stvari ne bom mogel hkrati delati in hkrati obe dobro, ne? Tako da sem po 6 letih, ko smo oboje delali, sem spoznal, pa vmes sem dobil še 2 otroka, in v glavnem pa družina, pa se veš, stanovanjski probleme rešvati in tako naprej. No, v glavnem, jaz sem potem v Melodiji začel delati tam nekje okrog 89. leta. Potem je šla Melodija v stečaj približno 94. Od 95. leta sem pa jaz nekako na svojem. Se pravi, na servisu in izdelavi kitar, to, kar zdaj delam še danes.
Zdaj pa, če probamo to nekako umestiti, ne, se pravi, vmes med tvojim igranjem z ansamblom, se je že mogla vliti neka iskrica, da si ti prvič verjetno prijel, ali pa že verjetno ful prej v otroštvo, no, da te je zanimalo, da si ti prijel za orodje in začel praktično izdelovati inštrumente, popravljati inštrumente. Ne. Bi lahko, to je bilo še definitivno dosti pred melodijo. Ne. Ja, ja, veste, jaz sem mogoče malo sreče to, ker moj oče je bil mizar. In jaz sem z njemu, jaz sploh ne vem, koliko sem bil star, 10-12 let sem že z njemu aktivno v delavnici ustvarjal nekaj z lesom. Ne. Pač, kakor mi je dovolil, da sem bolj ročno orodje, mašina mi ni dovolil, to so kasneje. In jaz, kakor se imam jaz po spominu, sem jaz vedno z njemu, on je delal pohištvo, tako, po naročilu in tako, vedno sem z njemu in na montaži in v delavnici delal, tako da to ljubezen do nekega obdelave lesa sem že pri njem spoznal. Ne. Pa slučajno, kakor sem omenil, da sem v melodiji dobil to pripravniško dobo, tam je pa, jaz sem drugač končal izobrazbo kot konstruktor orodij in naprav. Se pravi, konstruiral sem orodja za odlitke, za od plastik do štancanja, do vse. To je bil moja, ker pa melodija je delala takrat tudi inštrumente, imela tudi svojo konstrukcijo, zato sem jaz tam delal. No in potem po neki končani pripravniški dobi so oni meni ponudili službo, če želim. No in jaz sem to z veseljem, normalno, ker je samo obdelava lesa. Pa še z glasbo povezano. Glasbo povezano in to nisi mogel večje sreče, kot samo jaz takrat. Ne. Tako da danes me ogromno ljudi sprašuje, jaz sem eden zadnjih, mislim, da sem bil takrat najmlajši, ko sem še v melodijo prišel, pa tudi, ko smo pol zaključili s stečajem, da sem imel možnost, da sem cel delovni proces spremljal, se pravi, od začetka do končanja, bi rekel, ali harmonik, ali kitar, ne, ki se je takrat izdeloval. Tako da, to je bila moja največja sreča, ker če ti ne veš, kako je koncept kitare narejen, boš tudi zelo težko diagnosticiral, kaj je narobe, pa če je najdeš nekaj narobe, kaj je treba vse narediti, da je rezultat pravi. Ne, da sam popraviš, ker ti inštrument lahko popraviš, pa ga lahko tako popraviš, da ga uničiš, da ne zveni. Ne? Tako da, to sem imel res, ko bi rekel, srečo, ker sem v celom postopku izdelave kitar prav lahko sodeloval. Si ti v bistvu v melodiji prvič se srečal z izdelavo kitare, ker namreč igraš klarinet, ne, in potem, kak ti je sploh to bilo? Mislim, ti si že prej poznal, te je že zanimalo konstrukcija kitare, ali pač to bilo zaradi tega pripravništva, da si se ti s tem spoznal in potem to v bistvu vzljubil, ne? Ja, ne, nisem, ni nič povezan klarinet pa kitara. Kitara je povezana s tem, se pravi, ker sem jaz v melodijo prišel in tam so pač to delali. Ne. Srečo sem o to, da sem bil, kaj jaz vem, opažen ali pa so rabili neko, sprostili se neko delovno mesto, ker tam je bilo tudi ogromno starejših v melodiji, ki so šli tudi v penzion in tako. In je bilo prvi dve leti, ali pa ene tri leta, sem v razvojni prototipni delavnici delal. Tam smo delali prototipe, recimo, primer je bil ta, recimo, vzeli smo najdražji Martin kitaro kupel in je bilo treba razrezati, razžagati in narediti kompletno, prilagoditi, se pravi, ta cel izdelek zmogljivosti melodije, da je melodija serijsko podobno kitaro delala. Ne. S tem, da z našimi zmogljivostmi, pa z našimi materiali in tako naprej. Ne. In eden projektov, ki sem še danes zelo ponosen na njega, je MD648 kitara, to je dreadnought podobna Martin D28. Ne. S tem, da je drugačna rejena z našimi, z mojimi izboljšavami noter, pač. Tako da jaz sem bil v bistvu dost zelenc na tem področju in so me vrgali v ogen, klemaš in celoletni projekt je bil recimo to. Ne. Ampak naučiti ljudi, se pravi, za vsako fazo posebej narediti, vse priprave narediti, vse šablone, ne? In pa pač spremljati in cel razvoj in konstrukcijo. Ne? Tako da to mi je bilo men delač najboljši. Nisem bil jaz nikoli, da bi lahko z eno pultem za mizo stal pa 8 ur na dan eno fazo delal. Ker jaz sem preveč živ. Nisem preveč monotono za mene. Razumem, ja. Super, se pravi, v bistvu si dobil res tak širok pogled v izdelavo kitare, pa že takrat si v bistvu
mogel biti inovator, ne? Da si predstavljam si, ker če se pogovarjamo o Martin kitarah, ki so res visokega cenovnega razreda, ne? Je bil verjetno vaš cilj tudi, kako z vašimi zmogljivostmi tudi narediti, da bo dostopna za večjo množico ljudi, ne? Za tiste, ko ne poznajo mogoče melodije Mengeš, to je bila še v času Jugoslavije največja tovarna, kjer so se izdelovale kitare praktično, ne? Za celo bivšo jugo. Ne? Praktično vsaki... vsakem domu je eno, no moj oče je imel eno, pa kamorkoli, ko grem, oče ali pa dedek, zagotovo je bila ena melodija pri hiši, ne? Ja, absolutno, ker to Martin kitaro, ki sem omenil, to je stala, ta kitara je stala, ker danes rekel, v evrih, recimo, ne, 4-5 tisoč evrov, recimo, ne, mi smo pa podoben model naredili, ki je na koncu koštala 400, ne? S tem, da je bila že, ali smo rekel, cedra, masivna gor, ne? S tem, da smo na Gugalnico, se temu reči, naredili inovativno hrbat že. Bil je pa nov model, se pravi, kaj ga ljudje še niso delali. Ne? Se pravi, mene je vedno zanimalo, kako bi nekaj naredili boljš, dober pa hitrejš. Se pravi, da bi ljudje v bistvu manj energije porabili za neko fazo, posledično bi bilo hitrejš narejen, pa boljš bi zaslužili vsi. Ne? Tako je. Tako da, To je bilo vedno in še danes je to moje vodilo v življenju, ne, da inovacija ali pa izboljšave, to je meni, mislim, najrajši to delam, ne, in to v tem sem, mislim, da sem zelo uspešen. Tudi jaz mislim, da si se bomo do tega še prišli, do tvojih inovacij, pa vseeno, če se še malo ostavimo pri sami melodiji, če bi recimo zdaj neko primerjavo, ne, si rekel, 400 evrov sedanje vrednosti bi bila tista kitara, ne? Dan danes je ena ogromna poplava kitar za 400 evrov, ne, na trgu. Ampak so pa narejene v Kitajskem, na Kitajskem, ne? Bi znal mogoče našim gledalcem, poslušalcem malo povedati mogoče, kaka je razlika, kaj se je spremenilo v tem času, ne? Jaz mislim, da danes se da dobiti kar dobro kitaro, na katero lahko začneš se učiti in igrati, tudi že za, kaj pa vem, 300 evrov zagotovo, ne? Ja, zelo dobro vprašanje, Dominik. Na začetku, ko smo mi dobili stik iz kitajsko robo, ne, smo se vsi smejali, ker to so bile res, to niso bili inštrumenti, to so bile praktično igrače. Ja. Ne, tako. Ampak jaz sem 10-15 let sem si želel, da bi v živo lahko rad videl, kako lahko te Kitajci naredijo za v bistvu tako malo denarja, tako dobra stvar. Pa ne gre to samo za kitare, tudi v drugih segmentih. Pač mi smo v kitarah noter, nam je to bolj ljubo, znano. No in glavnem, iz Bogdana so enkrat, mi je Bogdan omogočil to, da so šla skupi, da so mi da to v živo videla. Hočem vam pa to povedati. Tam je čist ista proizvodna, kukor v Melodiji v Mengšu. Se pravi, stroji so čist isti bili. Mi smo imeli v Melodiji zelo stare stroje, ne? In 20 let, 25 let kasneje, ker sem jaz to na Kitajskem videl, ne, so imeli oni, bi rekel, zastarelo tehnologijo, ne, so pravi na tako, ko smo mi tam delali, ampak oni so naredili ne 10-krat, 100-krat hitrejš eno stvar, ka mi. Jaz sem tam takrat praktično, bi rekel, padel nezavest, kako je lahko človek toliko pride, ne. Jaz sem jih snemal, ker so pač vse dovoljo snemati, ne. Mislim, jaz samo v svoji karjeri možnost vse procese delovne spoznati, in jih tudi zelo dobro vem, tudi norme, koliko rabeš, da preprečke zadevo, koliko rabeš, da poštrihaš, koliko rabeš, da obrusaš in tako naprej. Ne. Zelo zanimivo je, bom en primer pokazal vam, recimo, mi imamo klejen korpus, recimo, da je to neko telo za nek bas, nima veze kaj. Mi smo imeli štir fante, ki so brusili, se pravi, površinsko obdelavo so imeli pred lakiranjem. Ne. In noben od nas ni pomislil, štirje fanti so bili in njihova norma je bila, zdaj se bom zmislil, 20, 30, recimo 30 takih kosov na dan je treba pripraviti za lakiranje. Ne? Okay. Se pravi, štirje so bili, krat 3, 120 kosov so bili v stanju narediti na dan. Na Kitajskem in so skozi delali, 8 ur, razen pauza za malco in to je to. Na Kitajskem so jih oni bili v stanju narediti 500. Isti štirje fantje. In meni je bilo jasno, kako jih lahko obrusil, ker sem bil zran, sem videl, da so naši fantje zelo pridni. Ampak tam ni bilo tako. Nobeden ni pobrusil cel korpus, ampak so bili štirje fantje in en se je naučil samo ta vogal pobrusiti, en je bil strokovnjak za ta vogal, en je bil za ta vogal in en je bil za ta vogal. Se pravi,
tok dober, pa tok hiter, ker je prvi delovc po brusu, ta vogal, ga je podal drugmo, tretmo in četrtmo. Tok v detajle, oni so v stanju jetne. Sicer, to je, to so delovci izmučeni, so, so tok pridni, se lahko predstavljate, ampak z njih so iztisnili vodo. Ne? Oni so krat, ne vem koliko krat, hitrejše in tudi temu primerno boljš naredil, kot mi. Boljš naredil, moram priznati, da boljš. Drugi primer je bil, recimo, jaz, ki, če delam ali popravljam ali zdelujem novo stvar, recimo, da eno električno kitaro visoki sjaj črno naredim, ne? Da jo poštrihamo, potem je treba samo še spolirati. Se pravi, da se vodno zbrusi, spolira, da je kot steklo. Jaz to po pravicom povem, jaz to rabim počas, da ja ne bi prepoliral, ker če jaz iz koluti, ki se polira, črno barvo preveč se gre in gre dol, to pomeni, da moramo vse obrusati in kompleten trup na nov štrihati. Se pravi, da si previden, da ti rata res, ne. Jaz rabim to približno 3 ure, da ga speglam, da je to visoki sjaj, ne. Tam, ko sem delovca snemal, je rabil točno 1 minuto. V 1 minuti on spoliral korpus na visoki sjaj. Pa z istimi stroji, bom rekel. Isti stroj, ki ga imam jaz, s tem, da je, ok, jaz sam brusam redno sprot sam, on je imel pa sicer obrušen. Da, ampak to je lahko pol dela manj, ampak v 1 minuti, in jaz sem vzel za njemu, sem vzel to telo, sem šel na steklo, neonske luči, ne, za osvetljavo, nisem najdel napake. Mislim, pošteno. Pošteno. Ker si mi je prej prašil, Dominik, glede kvalitete, prej pa ta melodija je delala izredno kvalitetno in naredila. Problem melodije je bil, ker so delali v bistvu prepocen kitare za preveč dela vloženega noter. Ja. Danes ti ne moreš preživeti, da dela za 100-150 evrov ročno kitaro. Prvič smo dali, ker je bila prepocen kitara, smo dali ta najcenejši les, se pravi laminat noter, cela z laminata. Ampak, če ti delaš laminat, se pravi lepljenje, obdelava, rebra, prečkanje, to je čist isti postopek, kot če daš ti z najdražjega lesa. Ja. Se pravi, takrat bi mogli mi prepoznati, sicer tega ni bilo treba, ker takrat še ni bilo potrebe po... Vzad smo ostali z kvaliteto, no, samega zvoka. In za izdelavo ne, izdelava je še danes, te melodijske kitare še danes, ki jaz v servis dobim, ali pa kjerkoli doma imajo, one stojijo, po 30-40 letih vse stoji. Se pravi, vrat raven, ni deformacij lesa in tako naprej. Se pravi, narediti je melodija znala vrhunsko. Njim bi mogli dati, mi bi mogli takrat z boljšimi lesovi, se pravi, da bi bila dodana vrednost na lesu. Ljudje so bili pridni, ljudje so obvladali svoj posel. Ampak danes je pa tako, ne, te kitajčki in razne te, je pa v bistvu znajo narediti, njim, da je samo dober material jim dajo, te razne blagovne znamke poznane, ali je to Fender, ali je to ima svoj brand, bistvo je, da, da jim daš dober material in dobiš za 300, kar si omenil, ali 400 evrov, ti dobiš ne toliko robustno narejen kot melodij, ampak dobiš 10-krat boljši inštrument po zvuku. Ja. Ne? Kar je pa, kar je pa bistvo enega glasbenika. Ker včas je bilo tako, ne, še pred melodijo, se pravi, še, mislim, v melodiji, še pred mano, so bili ti inštrumenti, taki vratovi so bili hlodosti, hlod, ne. Razumem, ja. Taki robustni, niso bili udobni, ne, danes je to filigransko točno narejeno, prijetno za roko, vse štima, ne. V bistvu, v glavnem, napredek je šel naprej, mi smo pa zaspali na, breku, na materialih predvsem. Ljudje so bili dobri. Material je takrat dobivala z bližnjega vzhoda? Ali... Ne, mi smo materiale... V Slovenije, ker namreč vemo, v Sloveniji je bogata z gozdovi. Ja, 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 ampak a veš, mi smo imeli tako 80% smo imeli nizkocenovnih kitar, recimo, ja, če govorijo o kitarah. Smo začeli z onim, ker sem prej omenil z onim kopijo Martina, smo že začeli s cedro delati, brazilsko cedro, ker smo jo uvažali, ne. Resonančno smo rekli, imamo pa tovarna melodija dobivala iz tujine, predvsem pa iz Kočevja pa iz Pokljuke. Se pravi, te dva področja pa nas sta zelo, zelo cenjena z resonančno smreko. In z tega se da tudi kaj narediti. Mi imamo tudi zelo dober javor, se javor da dobiti. Kakor veste, se veste, v Gornji Radgoni, ki so te licitacije za rebrasti javor, to je en hlod lahko med 20-40 tisoč evrov doseže ceno. Samo hlodovina, ne. Tako da, mi, se pravim še enkrat,
ljudje so bili res, res dobri, ne? In imeli smo, premalo smo dali poudarka samo na to. To je škoda, no? To je edina škoda. Pa verjetno tudi, kako bi rekel, bolj ko se je globalizacija dogajala, bolj kot je bilo dostopno tudi po koncu Jugoslavije, praktično iz drugih držav, je to malo verjetno pripomoglo tudi, ja. Ne? Veš kaj, mi smo, se pravim, mi smo, delovna sila je apsolutno predraga, govorim, če paradiramo mm-hmm. Kitajcem in je bi bilo brez veze, tudi jaz tukaj, kaj delam, ne, jaz ne morem paradirati Kitajcem, ne, se pravi, jaz moram narediti inštrument, če jaz približno porabim med 120 in 150 ur za en inštrument, tak inštrument ne more košteti 500 evrov. Ne? Seveda. Ja. Se pravi, nima smisla, da jaz paradiram konkurenci, ki tam za 500 evrov je zelo dobro narejeno. Ne? Se pravi, jaz moram narediti z dodano vrednostjo. In melodija tega, kar ni tega naredila, smo bili absolutno delovna sila bila predraga. Ne? Če bi melodij delala inštrumente med, govorim za današnje razmere, med 1000 in 2000 evrov, bi to pil vodo. Ne? In še danes bi imel ta trg. Se pravi, tega trga ni bilo, te dodane vrednosti ni bilo. Ne? Nima smisla, da mi za 100 evrov paradiramo, ker ne bomo naredili, nikoli ne bomo te vzhodnjakov, koliko sem prej razlagal, zakaj ne. Ne? Ja. Ker si ti potem prepoznal to dodano vrednost, se v bistvu tvoja zgodba ni končala z melodijo. Ne? Pač pa danes te poznamo po enem najbolj prepoznavnih, servisov v Sloveniji, servis Ton, tudi po najbolj prepoznavni narodno zabavni kitari slovenske izdelave. Kak je pol bila pot do tega, če nam lahko malo? Ja, veš kako, to se je zgodilo tako. Jaz sem drugač bil zaljubljen v tovarno melodijo, res. Če še to omenim, mislim, veš, jaz sem bil dost mlad, ko sem tam začel. To je bila moja prva ljubezen in še danes je velika ljubezen. In jaz sem recimo pa na koncu mi zaupal v delek, da sem bil, ko se temu reče, obratovodja, recimo, ne, za vdelek za izdelavo kitar zadnjih 2-3 leta. In veš, delovni proces je bil tako narejen. Veš, kitara se začne lepati, pa gre ta obdelava, brušenje, ne vem, priprava, prečkanje in tako naprej. In jaz sem hodil vsak dan po službi, ne vem, smo do 2 delali, sem prišel domov, pojedel, ob 3 sem šel v tovarno, samo iniciativno, brezplačno in sem tam, če sem kje videl, da je kakšen zaostaja, sem namest njega delal ali pa njemu pomagal, zato se njemu štel, ker so bili na normo plačani, samo zato, da sem jaz čim prej ta moj postopek delovni, ne, kot obratovodja, da mi je stekel zadeva. Se pravi, ni mi bilo težava, ni bilo, kle, koliko sem prej za glasbo rekel, mi tudi kle nikoli ni bila težava, da mora biti pogojeno z denarjem. Ne? In zato, da je to laufalo, da je to teklo samo po sebi, smo cele dneve sem jaz prebil. Jaz še danes 10-12 ur na dan delam, ker rad to delam. Ne? No, v glavnem pa je splet okoličen bil tak, da je pol po samosvojitvi Slovenije, da je šlo melodija tudi v stečaj, 94-95 leta. In potem je bilo treba nekaj narediti. Ne? Potem sem jaz pač to znanje imam, te izkušnje imam, zdaj je nekaj na čist nov področje, tako sem pač ustal na temu proizvodnik, pač, ki sem se jaz s kitarom ukvarjal in sem odprl pač svoj servis za to. Tako da moram reči, da na začetku ni lahko, tudi nobenemu drugemu poklicu, ne? Tako da za vse bodoče mlade, ali serviserje, ali izdelovalce, pa nima veze, je to kitara, ali je to kjerokoli drugo poklic. Prve 3-4 leta ni bilo ne za umret, ne za živet. Popravičam povedal. Res. Znaš nekaj delati, sam ljudje ne vejo. Danes je mogoče malo lažji, ker so te internet pa te medije, takrat tega ni bilo. Ne? Takrat si rabil toliko let, da si iz ust do ust prišel, da so ljudje, a ne, prišli do stranke. Tako da, no, v glavnem in pol sem pač kle odprl svoje delavnico, v kateri sem še danes, ne. Tako da, dej, smo že kar nekaj let tukaj. Koliko let potem takem ti že dobro služi ta delavnica? Ja, enih 27 približno. Super. Ja. Malo bom imeli 30 obletnica, ne. Tako da. No in zdaj sem še danes, ja, kle ustvarjam. Pot do tvoje delavnice, vmes, ko smo se malo pogovarjali, si mi tudi omenil, da si delal za eno italijansko firmo, ki je tudi izdelovala kitare. Tam si v bistvu, kako bi rekel, črpal znanje tudi, da si se še malo nadgradil, ali si šel ti njih izobraževati tja, ali kako je to potekalo? Ne, v bistvu je tako, ne. Jaz sem delal naročnik
ki se je pri meni oglasil, bil ta gospod Peter Lanzinger. Zelo korekten človek. On je drugače, v Sitirolu se pravi, severna Italija doma. On je v bistvu Italijan, ampak toliko ljubi Avsenikovo glasbo, da se je z Avsenikovih posnetkov naučil slovenščino. Pošteno. Ja. In v bistvu on je imel idejo, da bi rad tudi med drugim, on je delal harmonike, ne? Da bi, on niso imeli veze s proizvodno kitar, ampak on je rabil nekoga, ki to zna, ki bi za njega to delal. No? Mi da so se pač slučajno spoznala, nekdo, ne vem, kdo naj je priporočil. V glavnem, mi so midva, moram reči, brez vsake pogodbe 15 let sodelovala. Nikoli niso napisala ne za denar, ne za rok, ne za nič. Najno sodelovanje je trajalo 15 let, on je žal preminul, ne? Zato verjetno bi še trajalo to. V glavnem delala sva pa če te jazz kitare narodno zavone Castello. Castello pomeni nekaj mogočnega Castel po italijansko, to je njegova blagovna znamka, on je to želel, da je to gor. Jaz sem pa za njega kitare delal 15 let, mogoče še celo več. Tako da ja, in potem se ta zgodba zaradi teh razlogov, ki sem omenil, končala in potem tudi za to kitaro sem med drugim jaz skonštruiral celo konštrukcijo novo, od strunika do elektronike nove in tako naprej. Potem je pa to ostalo v predalu, ta projekt se pač ni več pelil naprej, ker lastnika ni bilo več. In zaradi tega je pol, mogoče zaradi tega sem pač se spomnil, da bi pa naredil svojo blagovno znamko, čist novo, z nula. Ne? A ne? Tako, in tako je nastala pol ton kitara. Ne? Znamenita slovenska ton kitara. Ja, ne? Recimo. Tudi še pred intervjujem smo se malo pogovarjali, ne samo v Sloveniji, pač pa ton tudi zelo veliko v Avstriji, pa tudi v Italiji, zelo radi jih imajo praktično, no, tako da definitivno si dosego, potem, če si rekel na začetku, je bilo malo težko, ne, 4 leta, kakorkoli, ne, se ne delaš s plusom, zagotovo ne v štartu, ko začneš neko svojo samostojno pot, ampak dan danes pa je v bistvu to ena najbolj prepoznavnih kitar, bom rekel, praktično na slovenskih tleh in še malo izven, ne? Ja, veš kaj, tujci so drugače zelo nezaupljivi, ne? Pa, veš, je pa res, da Avstrijci pa Nemci imajo malo drugačen stil, ali pa kako oni dojemajo zvok narodne zabavne zlaže, kot kar pa mi, ne? Recimo, jaz skozi izhajam ven, recimo, ker za mene je Alfa in Omega bil in bo Leopold Nikvar pri Avsenikih, ne? In ta njegov zvok sem jaz probil ukomponirati v elektronskem smislu, se pravi, da ga uživo, tako kot je na njegovih posnetkih, ker je to najtežje. Moram reči, da to zvok narodno zabavne ensambl, glasbe, mislim, da je za mene bil najtežji izziv v moji karieri, kako to narediti. Jaz se ukvarjam z metalci, z rockerji, z vsem žandrom, magnete menjamo, v glavnem, kupujemo in tako naprej, ampak narediti magnet, ker verjetno veste, da recimo narodno zabavni ansambli imajo izredno eksaktne udarce, ne? Se pravi, udarci so eksplozivni in izredno kratki, se pravi, v tem tisočinkah delu sekunde more akord zelo bogato zazveniti, pa zelo hitro izginja. Sploh te polke, sploh te agresivne polke, ki igrajo, pa zelo hitro. Zelo ritmično v bistvu tudi, ja. Ne? In zdaj narediti neki, da oni rečejo, temu rečejo narodnjaki tako v slengu šus na šus, ne, ta šus zvok, ne, to temu mi rečemo, kot jaz temu poimenujem, kot vloga, da je kitarist, je kot snare. Ne. Ja, tako, tako je. Ne, on ima ta udarc kot bas noga, je bas kitarist, snare je pa on tu. In ta plemenitost se mora da. No, v glavnem ta, Tom je ratal v sodelovanju z to nemško firmo blagovno znamko Schaller. Oni so takrat, to je že dolg nazaj, to je že 20 let nazaj, sigurno, sem se jaz na njih obrnil, če bi bili pripravljeni, da bi mi skupaj nekaj naredili. Ne? Se pravi, to je bilo vse skupaj med tvojo izdelavo oziroma kreiranjem ton kitare, kot je danes. Ne, to poznamo. Je bilo ta magnet, elektronko, sem res razvil za potrebe Castello kitare. Castello kitare, še takrat. Aha. Ta Castello kitara je takrat stala, no, zdaj, če primerjav naredim okrog 3000 evrov. In ta elektronka, proizvodna te elektronke je bila zelo draga, zato so zelo majhne serije. Ne. To niso v stotine, v tisoče, v ne vem kakšne serije.
to so bile majhne serije. Ne? Veš, mi smo kitar delali tako naenkrat po 15-20 kosov. Ne? Veš, in če ti se z nekom mineš, pa potrkaš, pa rečeš, jaz bi imel pa 50 magnetov, ker se za mene zdi grozno velik, mm-hmm. kako jih bom 50 kupil pa prodal. Ne? Yeah. Za njih je pa to... A kaj narobe s tabo, ne, veš kaj, jaz sem mislil, da boš vzel, ne, 1000 kosov, ne, ali pa tako, ne. V glavnem, no, ampak kljub temu smo to spelali in potem je v predalu ostal ta magnet, narejen, razvit, ni bilo nobenih reklamacij na magnet, teh kastelov kitar smo naredili res velik. No in potem sem jaz razmišljal, sem rekel, kaj če bi jaz naredil, cajti so se spremenili, ni bilo več tok špilov, uno tretje, ansambli niso, mali me cena padla in pa sem jaz videl, da ni trend več, da se dela tok drage kitare, govorim za slovenski trg. In sem rekel, kaj če bi jaz naredil, da bi ta drh, ta boljši magnet ukomponiral na neko kitaro, ki bo na vzvočene zvenela čist isto, kot una za 3000 evrov, proizvodna cena pa, ali pa cena za kupca, bi bila pa pol manjša saj, ne? No in tako je ta ideja za tom kitaro, to je bilo osnovno vodilo, da bi jaz naredil ljudem moj izdelek čim bolj dostopen, da bi ga se ga vsak lahko prvošil. Ne? Tako je. Veš, kaj Castello kitaro se ni mogel vsak prvošiti. Ne? Castello kitaro smo mi 90% prodali v tujino, 10% jih je v Sloveniji ostali. To danes tudi ogromne cene dosegajo te kitare, ja, so zelo iskane. Te kitare so iskane, tako, one so zdaj prodajajo po 500, po 1000 evrov več, kot so takrat smo jih mi prodajali. Ja. Ne? Tako da, no in v glavnem ta ton kitara, zato so jo pa vzljubili v zelo kratkem času, ne, ker je ponujala ogromno za zelo, zelo spremljivo denar. Ne. Potem sem še razvil čist, custom sem razvil kufr, ki ga še vedno imamo. Zelo kvalitetno, ako potrdim. Ja, in je, v bistvu cel paket je narejen s tem, da oprema ni, nad se našpara gor, to so grover šponeri gor, ne, to so vsa sedla iz kosti, vse je benovine obiralke, vse je biserovina noter, vse je benovine v bridži, custom narejena elektronika, masiva resonanca, v glavnem cel paket se ne špara in zelo dostopen. Ne. Je pa res, da kar smo se pa po en stran znebili posrednikov, ne, med drugim, če ti za nekoga delaš, on ne bo zaston prodajal, ne, se pravi, on je naročnik, on nek kos pogače tudi rabi, ker je zadevo financiral. Ne? Tako je. No in glavno, ker tega ni, je to ostalo vse na men, ampak smo vsta nepotreben strošek sklatili dol in zaradi tega je ta kitara tako dostopna. Ne? Ja, jaz mislim, da ti je res uspelo narediti en tak izjemen izdelek od inštrumenta. No? Namreč, ker lahko rečem, da v Music Maxu imamo tudi sicer ekskluzivno, imamo to čas, da jih lahko tudi ponudimo strankam, ne, ki si to želijo, da jih testirajo. Je prepoznana, bom rekel, ta dodana vrednost v kitari, pa tudi cenovno so dostopne in se poznajo. Ljudje zelo radi igrajo ton kitare in tudi poznajo, zelo prepoznavna znamka. Ne. Ampak, da pa si ti v bistvu lahko to izdelal, si že v bistvu naštel zelo veliko inovacij, ampak da ima par, bom rekel, takih inovacij, ki so zdaj aktualne, pa ja, aktualne ta trenutek, če nam bi jih lahko malo predstavil, še mogoče malo bolj podrobne, ker mar si kdo sploh ne ve, kaj vse se not v kitari skriva, še celo, ne? Moram reči, da, koliko sem prej opisal od elektronke, pa to, meni je, se pravim, vodilo mi je, da moramo biti mi vedno manj je več, ne, se pravi. Več ponudimo za boljši denar ali pa najboljši zvok, ki ga konkurenca nima, ki ga še ni razvila, ne, ker večinoma vsi magnete kupijo gor, dajo fertik, recimo, ne. In jaz sem mu recimo, to je bil un magnet, ki sem prej omenil, to je ta aktivni magnet, ki smo ga iz tovarno Schaller skupaj razvili. Zakaj ta magnet? Čist simple, te jazz kitare so ponovadi tako, da so te magneti floating gor, se pravi, da so privite na vrat, se pravi, da ne odrežeš plošče ven, ne? Ker če odrežeš plošče ven, se definitivno spremeni resonanca in zvok. In ta ima že aktivni predvečevalc ugrajen noter. Ne? To je bil ta prvi magnet, ki je bil razvit prav za to Castello kitaro, ki sem prej omenil.
No in potem je bilo treba iti še korak naprej, ne, pri teh tom kitarah. Zdaj imamo opcijo za to in imamo tudi drugo opcijo, se pravi, da imamo nov drugačen magnet, se pravi, to je podoben, to je zdaj to, to je zdaj najnovejši, isto delam iz tovarno Šaler naprej. To je v bistvu, on je bil aktiven, ta je pasivni, ampak sam magnet za potrebe zvoka, ki sem ga jaz hotel dosežiti, ta sam magnet ni dovolj. Ne? Tako da, jaz sem zdaj razvil še posebne predojčevalce, svoje, ki so v notranjosti kitare. Ne? Tako da, ta predojčevalc ima tukaj sicer 4-stopenski equalizer, se pravi, ekstra ima gain, treble, middle, bass, kontrolo, se pravi, jaz že tovarniško preset naredim in ta zadeva se stisne v kitaro in iz zunanje strani samo baterijo mineš. Se pravi, zelo enostavno, v zun pa ponovadi dam samo kakšen volumen kontrolo. Se pravi, ker bistvo je, koliko sem prej rekel, manj je več. Jaz v osnovi, za tist manj je več, se zadi vedno skriva nekaj zelo, zelo zahtevnega. Ne? Ja. Ampak to ljudje ponovadi ne opazijo. To je ta stvar, ki je noc skrita. Tako da, v zun je pa čist enostavno, bi rekel, trotel zikr, imaš pa samo volumen kontrolo. Ja. In to je to. Tudi atraktivno, bolj bom rekel, ja. Ne? Ker če bi ti naenkrat imel na kitari gor, se pravi, tiste 4 kontrole, plus še eno, bi to marsikdo se vstrašil, ne? Ja, pa marsikdo, veš kaj, glede na način igranja, ne, je tako, ne, recimo, ogromni ljudi igra polko na zelo različne načine. Nekomu zvenijo vseh 6 strun, nekomu zvenijo 4, nekomu celo samo 3 strune, ne? In če igra po tankih 3 strunah v glavnem, ne, da spušča base ven, potem ta kitara je zelo, lahko zelo, zelo plehka. Ne? In prav s tem equalizerjem pa mi lahko to, po domače povemo, malo zgolfamo in tam naredimo malo bolj bogat zvok in v bistvu on zveni tu zelo bogato in je zelo močno. Ne? Tako da, ta stvar je tudi, recimo, ki je ugrejena v tej kitari, ne? To je zdaj ta nova elektronika, se pravi nov pickup, ki ima zadi ta predojčevalca sem namenil. To, kar smo prej videli, ja. Ne? Tako zgleda v kitari, kaj je. In recimo, če zdaj sam mečkem ti pokažem, recimo, ne vem, koliko je to na glas, v glavnem, ta kitara ima zdaj ta najnovejšo elektroniko gor, ki ima v bistvu 2 elektroniki v eni. Standardni model ima samo, se pravi, ta pasivni magnet za predojčevalcem, ta ima pa gor eno celo pjeco akustiko not, to, se pravi, in ima v bistvu še eden predvečeval, se pravi, da ima 2 predvečevalca ogrejen not, se pravi, ločeno za pjeco sound ne štimaš in ločeno za, bi rekel, za narodno zabavno sound ne štimaš. To pomeni, da imaš lahko kitaro za, in za narodno in za zabavno muziko. Recimo tole zdaj, to je zvok za domačo, ki je malo bolj topu. Zelo lepo. Recimo tole, pa čista akustika, ne? To je pa za... V glavnem, to je zdaj najnovejša naša pridobitev, ali pa izboljšava moja, v zvezi z to aktivno elektronko. Ne? Ja, v bistvu kitaro naredi dosti še bolj versitilno, kot je bila prej. Ne? Ne, a veš, jaz sem hotel spet, a veš, za spet dati več, čim več dati, se pravi, da jaz sem vedno tega vodila, tudi če kupiš nekaj, ti mora ponuditi maksimalno za nek denar. Ne? Tako, ne? Ja. Tako da, ja, to je bilo vedno. Ne? Drugače, kolikor, ne vem, če sem omenil prej, razvil sem tudi strune za narodno zabavno ansambl. Mislim ansambl, za kitaro, se pravi, model Oberkrainer so, ne? Tako. In za kontrabas, ne? Tako da v Music Max jih seveda ekskluzivno tudi vi prodajate in tršte. Tako da mislim, da so se zelo dobro prijele, ne? Jaz jih tudi na vseh mojih kitarah uporabljam, tako da priporočam. Tudi te moram, nimamo jih več na trenutno v Music Maxu, ni teh strun. A, trenutno, ja, je kriza, so razprodane, ja. Upam, da druga serija čim prej pride, ja, upam. Tako. No, saj to, ja. Ja, definitivno, no, te strune so zelo popularne, ampak
Žal so te strune trenutno razprodane, ne, ker pač so dosegle takšen uspeh, ampak zaradi krize, ki se je zgodilo, pa to se zdaj dogovarjamo, bojo mogoče prišle z kakega, še vedno tvoje inovacije, ampak pod kakšno drugo znamko, kot smo bili vajeni trenutno. Ne? Drug proizvajalec. Tako, vidim, tako. Upam, da se bo to čim prej zgodilo, ja, namreč. No. Super, no, ne glede na to, da, kot sem že omenil, no, izdelovalec kitar, ton kitar, mogoče še edino ja, zakaj ravno ton? Ker ima najboljši ton, za definitivno ima odličen ton. A govorijo, zakaj ime ton? Zakaj ime ton, ja, kak je prišlo? V bistvu, veš kaj, ja, veš, vedno je tako, ne, ker se neki, en ime, ime je zelo težko določiti, isto, kaj ime za otroka. Ne. Ja, seveda. Ponavad, kar nekaj mesto traja, ne. Tudi pri meni je bilo tako, zakaj ton. No, med drugim, jaz sem Amitek, moja firma je registrirana pod Ton. Uh-huh. Jaz sem Ton Tomaš Šinko, tako ja, je uradni ja, ja, naziv. Ker sem dal, to je ton v glasbi, ton v barvi. Ne? Tako. In potem sem hotel se znebiti čejo, strehc, ne, ne more biti, ne vem, Šinko kitara, ker je š. Ja, govorim, ja, ja. Ker je da v tujini, je bolj svetovna. Ne? V tujini strehc ni, ne? In ja, pa tudi pol Sinko izpade, ne, ne, ja, malo tako. In pa sem rekel, čisto enostavno, kratko, koliko sem prej rekel, ton v glasbi, ton v barvi in to je to. Ton je moja firma, zato. Nobenega drugega pomena nima to. Tako. Pa še zelo hitro pride v uho. Ja, enostavno, kratko je do nato. Kaj pa ti predstavlja, bom rekel, največji izziv pri izdelavi kitare, recimo? Ja, največji izziv je vedno končni uporabnik, ne, to pomeni. Okay. Ja, veš kaj, končni uporabnik prvič, če že delam primerjavo med Castello pa med Ton, ne, uh-huh, je Castello kitara je bila kitara, ki je bila blazno eksplozivna, blazno močna, pa blazno težka za igrati. Uh-huh. Pomeni, da na Castello kitari si mogel precej bolj grati, kot na moji kitari. Veš, jaz sem vedno v mojem servisu delavnici, imam pač srečo, da imam možnost, da na tisoče in tisoče raznih kosov v roki držim in vedno vidim ali pa vedno občutim, kaj mi impresionira pri kakšni blagovni znamki, kaj pa ne. Blazna inspiracija mi je bil kle Leo Fender. Ne. On je, če kakor veš, on je naredil Fender kitaro, uh-huh, on je naredil Music Man blagovno znamko in on je naredil G&L. Tako. To so tri najmočnejše blagovne znamke na svetu še danes. Ja. Kar je pa najbolj meni navdihujoče, je pa, da nobeno ni med sabo kopiral, ampak vse so med sabo različne. Ja, ja. Pa vse so zelo dobre. Ne. Ja. No in jaz sem to vodilo sem imel, da naredim kitaro, ki je podobna uni, ampak drugačna. Se pravi, moja ton kitara je precej lažja za igrati, uh-huh, ker je delitev menzure je drugačna, kot pri Castello. Uh-huh. Potem sem spremenil vrat, ne, pozicijo, zelo igralen, ja. Ja, igralen vrat. V glavnem, te igrivosti, elektronka je zdaj itak nova spet, ne, opcija una in una. Uh-huh. V glavnem, te stvari, te detalje, kad daš, kad jaz kitariste sprašujem, kaj igra celo veselico, ker ponovat narodnjaki igrajo med 6 in celo 12 ur v enem. Ja. In ti, jaz sem enkrat smo neki analizo sem delal, mislim, da je prišlo za poprečje tako, da približno 52 tisoč udarcev naredi na noč. Wow. In pol, to je bilo tudi eno izmed vodil, zakaj sem še jaz nove strune razvijati, uh-huh, se pravi, da mora strune toliko zdržati. Ne? Tako se pravi, je. To je blazna velika obremenitev za kitarista, ne? Se pravi, za njegovo roko, za njegovo kondicijo, ja, za inštrument in za strune. Ne? Ja. In to so bila vsa ta vodila, zakaj bi šel jaz nekaj, ne, ker strune je najcenejše, da jih kupeš, pa jih imaš. Ne, razvoj strun ali pa razvoj neke elektronke, to za sabo potegne ogromno enega časa, pa enih testiran, pa ne, teh, da hočeš izboljšavo narediti. Tako da, ampak na konc, včasih tudi ne rata. Ne, in če pa rata, potem so pa to tiste stvari, ki prevagajo, zakaj je ena stvar ja, zakaj je ena stvar pa ne. Ne. Zdaj, noben ga ranje ne sliš, ali pa ne vid, ne. Sam ga je, ja, ga je res velik. Ja. Tudi vsak neuspeh je en korak dalje, ja, k uspehu samem, ja, ne, tako da. Super, ja. Absolutno. Ja, v bistvu, še enkrat bom omenil, ne, nahajamo se v tvoji delavnici, kjer ti tudi servisiraš en kup kitar imaš tukaj. Ne bi mogel povedati številke, ker si
je nepredstavljivo praktično. Ne? To pomeni, da te ogromno dela čaka ali pa si ga že naredil. Ne? Pa če si zabi, bi se na tej točki mogoče malo za vse gledalce sprehodili po tvoji delavnici, da si lahko malo, da lahko dobijo malo občutek, v bistvu, kje je tvoj drugi dom. ja, z veseljem. Boste z mano stopili, pa bom jaz vam razkazal moje sobanje pa prostore. Super, hvala. Nazaj, Šinko, najlepša hvala, da smo si lahko ogledali tvojo delavnico, v bistvu, no. Jaz mislim tudi, da vsi gledalci bodo dobili en tak občutek, kaj vse se tu noter dela in dogaja, no. Zakaj več pa naj se pridejo oglasiti, ne, k tebi, če kaj potrebujejo, kakšen servis? Ja, absolutno, mislim, zato smo mi tukaj, to je naša strast, to je naša prioriteta, tako da naj povem, da itak na moje poslanstvo, itak 80% so servisne storitve. Se pravi, ton kitare so, to delamo tako za koronske čase, če sem čisto odkrit, takrat je tudi največ tega nastal izdelkov, ker smo imeli čas. Ne? Tako da, drugače, servis je pa naša prioriteta. Ja. Ogromno kitar imaš, tu bom rekel, zagotovo imaš nek sistem, itak poznaš vsako, ki se tu not nahaja, da se znaješ. Tudi pomagajo ti, ne? Mislim, ne delaš čisto vsega sam, ker bi verjetno bilo totalno preveč. Kak v bistvu poteka en tak dan v tu na servisu Ton? Ja, veš kako je, blazno moraš organiziran biti, če imaš malo večjo količino. Ne? Uh-huh. Se pravi, in organiziran v smislu sprejema, se pravi evidence. Zelo je pomembno, ko sprejmeš inštrument, da ga v detalje pregledaš, da se iz stranko pogovoriš, se pravi, želje njegove. Po tolkih letih izkušenj, ki jih jaz imam, je ponovadi tako, da čeprav inštrument lahko igra stranka, ne vem, cel življenje, meni sploh ne rabke dosti razlagati, kaj narobe, jaz ponovat več opazen, kaj narobe, pa on sam na svojem inštrumentu. Ja. Kar je logično, pač. Poklicna deformacija. Ja, in pol, a veš, meni, jaz tudi skle spet izhajam iz take stvari, recimo tudi, če jaz, ne vem, avto ali pa kolo pelem na servis, meni se ne da kolo pelet ali pa avto petkrat na servis. Se pravi, jaz pričakujem od tega mojstra, ne, ali pa od sebe, ne, se pravi, da mu jaz diagnozo dam celo, potem se on odloči, kaj od tega bo naredil. Ali bo vse, ali bo nič, ali bo samo mene, ali bo trikačev, meni je bistvo, da jaz probam njemu čim več oči odpret, ne, se pravi, in finančno, in kaj je dobro za inštrument, in kaj se lahko počaka, in tako naprej. Se pravi, da se vzamem nek čas za njega, da sprejmemo, v glavnem treba vse videti, a ne, v računalniku vnes, zato da se kaj ne porazgubi. Drugač pa ja, velikrat me sprašujejo, kam bom jaz čez par let grem jaz v penzijo, ne, kam bo s tem oznanjem, hvala Bogu, mislim, da se zdaj tako zgodil, jaz sem že otroke že večje, ne, imam dva sina, ki, eden je že 2-3 leta pri meni, ta drug začne leta se zdaj čez en mesec delati. Tako da imam podmladek, ki mu zaupam, pa ki ga že vzgajam, učim že kar nekaj let. Tako da za to se mi res ni treba biti in sem res ponosen na Tineta pa Jakata, ki bosta tudi v tem procesu sodelovala zraven in sodelujeta. Tako da in s tem lahko pol zagotovim, a ne, ker mi imamo največji problem, da ne morem jaz toliko podelati, kot ljudi bi želeli naše storitve.
ne, sploh in tujina in Slovenija. Ne. Tako da, jaz sem še zmer, a veš, mi bi lahko precej več zaslužili denarja, če bi samo te drage popravljali. Ja, ja, razumem, ne? Ja, popravljamo. Ker recimo, če ti popravljaš inštrument, ne, ki je vreden 50 evrov, popravilo ne more biti presegati vrednost inštrumenta, redko kdaj, ne. Se pravi, ampak časovno porabaš pa lih tok ali pa več časa za slabši inštrument, kot če enega dobrega popravljaš. Sam vedno se moraš postaviti v kožo, da so tudi taki časi, pa so tudi taki ljudje, ki nimajo. Ne? In se ne more prvošati inštrument za 1000 evrov, pa da bom kar sam take. Ne? Ne bi bilo pošteno, ne bi bilo prav. Recimo, jaz med drugim delam ogromno pogodbe za tujino, recimo, ali ta močen blagovna znanka, ki je Thomann, ki so sami dragi inštrumenti, sami Gibsoni, sami to. Tam po pravic iskreno so urne postavke lahko bistveno večje, ne? Kakor pa pri nas, ki delam, ampak kljub temu, ne? Ne bi bilo pošteno, ne bi bilo prav, da bi zavračil take inštrumente, ker ipak živimo, pa služimo, pa davke plačujemo kle in je treba skrbeti za, tudi za tiste, ki mogoče bojo pa kasneje imeli, pa bo znal to ceniti, ne? Da smo takrat mu tudi to mi pomagali, pa omogočili. V bistvu, ti imaš tudi ogromno enih licenc, da lahko popravljaš praktično kitare iz celega sveta, ne vem, zasledil sem že Fender, Gibson, Takamine, še in še je tega, sploh ne bi mogel našteti v resnici, no. Ja. Kak je pa do tega sploh prišlo? So opazili v bistvu tvoje dobro delo, ne? Ja, veš kako je. Yamaha recimo je bila prva pogodba, mislim, da jo imam že praktično 25 let ali pa več. Nobena pogodba, ki sem sklenil, nobeno pogodbo nisem razdrl. Ne z moje strani, ne z njihove strani. Se pravi, da moramo igrati ping-pong. Ne? Se pravi, mi da lahko igrava ping-pong, če oba podaja van. Če jaz zabijam, pa ti ne moreš odbijati, potem to ni igra. Ne? In obratno. Ne? Se pravi, mora biti korist z obeh strani. Ne? Pa še tako je. Ne? Garancije, kada so v vprašanju garancije, ne? Takrat so ljudje itak slabe volje, ki nekaj ne robijo. Ne? In takrat je treba zelo hitro ukrepati, zelo se angažirati. Tudi, če imam jaz svoj del, pustim na stran, da garancijske roke rešujemo čim prej, čim bolj, ne, zato, da ta slaba volja, da jo sploh ni ali pa je čim manjša. Ne. Tako da, in potem so naročniki zadovoljni, stranke zadovoljne in jaz sem zadovoljen. In to je moj motiv že od nekdaj bil. Ne. Problem je problem ta, ne, zdaj mogoče, da bo to lažje, ne, ker še moji fanti malo bo začeli pomagati, ker jaz sam itak ne zmorem vsega tega toliko. In potem bi mi lahko tudi še, recimo jaz Fenderja pokrivam za bivšo Jugoslavijo, Slovenijo pa bivšo Jugo. Ne? Uh-huh. Ali oni bi želeli, da jaz vzamem za Mađarsko, za Češko, ne? Slovaško. Ne, ne moram, jaz jih zavračam že 10 let. Ne? Pač tiska, zmoremo. Ne? Mogoče, če bomo imeli energije, če bomo imeli fanti moje energije, mogoče lahko povečamo. Potrebe pa ni. Ne? Tako, ja. Tako da, ja, jaz mislim, da je zakaj nam zaupa, zato probamo in smo resni, no, tako resni, delujemo, moramo nastopati in pa to je edino prav. Fantastično. Se pravi, so opazili v bistvu po celem svetu in ta zgodba bo šla nekako dalje, zelo me tudi v bistvu veseli, da bo ta tvoja dva sina lahko dalje pravila to uspešno zgodbo že, ne. Kaj pa bo preneslo, pa bomo še videli, ne, čez leta. Ok, danes, kaj počneš te dne, razen tega, da imaš ogromno nekega dela, ki te še čaka? Ja, zdaj, ko to snemamo, je konc maja, junija, ne? Tako. Tako smo zdaj to naredili in zdaj je idealno, recimo, kaj na vrtu narediti, ne? Aha, tudi, ja, seveda. Ja, viš kaj, mislim, jaz obožujem, spet se navezujem na les, ne? Uh-huh. Ravno zdaj sem kupil hlodovino akacijo, ne? Uh-huh. Kukor veš, iz akacije se da blazno dobro narediti ograje, ki zdržijo zelo dolg časa. In zdaj trenutno je projekt, okoli vrta delam neke ograje, pa neke ograje za maline in tako naprej, med drugim, ne, to čez vikend delam, ne, to je, da gre glava malo drugam, ne. Tako je. Drugač pa, moja strast so hribi, kolo, s kolesem grem v službo, s kolesem grem iz službe,
Čeprav sem nekaj čez dan, čez teden ne ostane veliko časa, ker sem 10-12 ur tukaj, se pa se ti tudi pa ne da, ampak čez vikende to pa rad izkoristam. Se pravi, ko te ne najdemo v delavnici, te pa zagotovo najdemo nekje v naravi. Absolutno. Absolutno. Jaz obožujem naravo, obožujem zeleno barvo. Fantastično. To nimaš lepšega. Še za naše gledalce, smo že skoraj pri koncu, namreč lahko bi govorila še ure in ure, ampak žal toliko časa, dan danes pa moje dobe nima niti že skoraj da ne pogledati ja. Videa. Kje te lahko najde? Se pravi, če se jim bilo kaj zgodi za svojim inštrumentom, kje? Ja, mislim, pač smo prisotni na teh medijih, ki moramo biti, ne? Se pravi, spletna stran www.ton.si, servis kitara ali pa Tomaš Šinko ali pa tako, Facebook profil, tako da to je to. Vedno smo, ponovat mi pošljajo popraševanje ali pa vprašanje na mail, tako da dobrodošli vedno. Tomaš, na tej točki bi se ti rad zahvalil za ne samo ta naj intervju, pač pa tudi za naše sodelovanje, namreč že vrsto let sodeluje z Music Maxom in tudi, kadar se nam kaj zalomi, ti inštrumente pošljamo in jih ti perfektno v bistvu dobimo jih nazaj lepše, kot so šli od nas vedno, no. Tak da se ti iskreno zahvaljujem in če dovoliš, ker smo ravno, kot si rekel, pred poletjem, pa vrtnarjenje, kolesarjenje in hoja po hribih, mislim, da bo prišla prav ena čist mala pozornost, zahvalo, da si si vzel danes čas, a pa je smo prišli z ekipo. Ja. Očala? Tako, nekaj, kar lahko daš na glavo, pa je bolj temno. Ok, potem se bom jaz zaučali in zahvalil tudi Music Maxu. Evo, Dominik, hvala lepa tebi, ki ste prišli, hvala ekipi. No, naj povem, da prva pogodba, ki sem jo pa kdaj v življenju naredil, je bila pa z Music Maxom. In ta. In ta še danes traja. Mislim, da je pa, mislim, da smo s koristo začeli. Mogoče je Music Max pol leto prej začel, kaj jaz. Aha, celo tak. Tako je. Tako da smo približno pionirji, smo skupaj gor rastamo in upam, da bomo še dolgo časa. Hvala lepa, tudi vam. Tudi. Tebi, hvala lepa. Dragi gledalci, drage gledalke, hvala, da ste si ogledali še en izmed naših podcastov Music Max gosti. Če imate kakšne želje, koga bi želili, da intervjuvamo v naslednjem, jih napišite spodaj v komentarje, z veseljem bomo prebrali in probali urediti, da se pogovorimo še z njim. Do takrat pa lepo se imejte, veliko muziciranja želim in se vidimo.